Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v oddaji Pogovor in pika. Danes gostimo ministra za delo, družine in socialne zadeve Andreja Vizjaka. Pozdravljen, gospod minister. Lep pozdrav. Pogajanje so za vami. Tako je, ne samo pogajanje, tudi dogovor, kar je po moje pomemben uspeh za prebroditev krize v Sloveniji. Seveda ta prva pogajanja oziroma ta prvi projekt Zakon o uravnoteženju javnih financ in rebalans je zgolj potreben pogoj, ne pa zadosten pogoj, da izstopimo iz krize. Ključno je bilo seveda v tem trenutku stabilizirati javne finance, dati pozitivna sporočila mednarodnim finančnim trgom in v nadaljevanju seveda začeti z ukrepi strukturne narave za oživitev gospodarstva, za ustvarjanje novih delovnih mest in nenazadnje tudi za prepotrebne reforme. Še posebej bi izpostavil dve, to je reforma trga dela oziroma tudi delovnopravne zakonodaje in pokojninska reforma. O tem bova malce kasneje. Še vedno bova ostala pri pogajanjih. Pred začetkom pogajanja ste namreč dejali, da boste pozitivno presenečeni, če boste dosegli dogovor. Kaj se pravzaprav dogajalo? No, lejte, pred pogajanji so vedno pogajalske taktike. Ne? Če daste nasprotni strani vedeti, da bo dogovor, potem so njihove zahteve više. Če ste zadržani in skeptični in na nek način dajete signale, da ne boste popuščali, potem je tudi nasprotna stran nekoliko bolj popustljiva. Torej, gre, a veste, tisto, kar smo govorili v pogajanjih, med pogajanjih, javno, je tudi del pogajalske taktike, da prijemo na koncu do dogovora. Mi smo imeli pravzaprav eno zelo jasno pogajalsko strategijo, tudi vedeli smo, dokot lahko gremo z popuščanjem. Ne, vsako pogajanje so tudi popuščanja, tako smo mi popuščali, popuščali so tudi sindikati. In na koncu smo prišli skupaj in to je dobro za to državo. In jaz upam, no, da tisti, ki niso pristopili k tem dogovoru, to pa je približno med 10% in 15% javnih uslužbencev, ne, kajti dobrih 85% je le pristopilo k dogovoru, kar je res uspeh, da tisti ne bodo seveda blokirali to državo v prihodnje z referendumi. Kdaj je bilo najtežje? Na začetku je kazalo zelo črno. Moram reči, najtežje je bilo čisto pri koncu. Kajti sindikati, dobil sem občutek, da sindikati na koncu so se izredno trdno poenotili okoli tistega 169. člena, ki je govoril o možnosti uveljavljanja določenih obdobji za predčasno upokojitev. Tisto je bilo pravzaprav čisto procesne narave, ni imelo nobene veze s vsebino. Sindikati so se strinjali, da je to pač potrebno očistiti pokojninski sistem, vendar so bili nastrojeni načeloma proti tem amandmaju, tako da mi smo morali ta amandma potegniti ven, čeprav, a veste, ne radi, ker je vsebinsko bil dober, je stav. Ne? In potem na koncu smo seveda, dobro, sem dobil tudi ta mandat, ki ga je bilo težko dobiti, da to umaknemo in to preselimo v socialni sporazum, to pogovarjanje in dogovarjanje, s tem smo sprostili pogajanja do konca. Mislim pa, da je tudi na sindikalni strani bilo kar precej težav, veste, pristati na 8% zniženje plač, to se je zgodilo prvič v Sloveniji. In ne opozorim tudi na eno stvar. Ne. Ta vlada je s tem tudi demonstrirala, da se dejansko želi pogovarjati in da je sposobna se dogovarjati z socialnimi partnerji. Poglejte, to je prvi dogovor po letu 2008. V mandatu cele prejšnje vlade ni bilo dobenega dogovora s sindikati in to je seveda slabo, ne, če ni dogovora s sindikati. Mi smo po 3 mesecih, zdaj je pravzaprav 3 mesece od nastopa, dosegli ta pomembni dogovor in to je dobra popotnica za naprej. Dobra popotnica za pogovarjanje o še bolj ključnih temah strukturne narave za to državo in seveda zato je, se mi zdi, to velika zmaga za obe strani. Med pogajanji je prišlo tudi do težkih besed, padale so hude besede, tako bova rekla. Ali je prišlo do kakšnih osebnih zamer? Ne, glede, kje pa. Mi to ne jemljamo osebno. Gospod Štrukl, ki je vodja, bil pogajalcev na drugi strani, je bil tudi igralec. On je, imel se eno leto, tudi študiral na akademiji za AGRFT, no. In drugače je zgodovinar, ne? Ja, potem je spremenil poklic in to se mu vidi, ne. On je res igralec in moram reči, da spoštovanje vreden pogajalec, tako da na trenutke seveda se je močno zaostrilo.
Mislim, ampak da bi pa potegnili kakšne osebne zamere z tega, ki pa mi smo le profesionalci in to, kar delamo, delamo v cilju nekega končnega dogovora. Pot je seveda takšna, da je včasih trnova. In moram pa reči, da je bilo kar precej humorja tudi, ne, da smo se pač malo pošalili en na račun druga in na račun reakcij nasprotne strani. Ampak veste, ta pogajanja zgledajo tako, ne, nič ni dogovorjenega, dokler ni vse dogovorjeno. Ne. In potem ti vedno nasprotna stran govori, ja, se na to ste pa že pristali, na to ste že pristali, mi želimo še to. Ne, in potem se to na nek način kupiči in če pristaneš na takšno igro, potem si izgubil naprej. Kaj bo z tisto sedmerico? Je še mogoče, da pride do pobude za referendum? Ja, koliko sem informiran, seveda nekaterim strukturam, zlasti strukturam s političnim predznakom, mislim reči, da so tudi tako imani strici iz ozadja ali pa botri, kakorkoli jih imenujemo, ne paše ta dogovor. Ne. Jaz vidim, da tudi vsa opozicija je zelo razočarana in ne je voljna, ker je do dogovora prišlo. Ne privoščijo nam tega dogovora in posledično bodo storili po moje vse, da bodo to poskušali v nadaljevanju blokirati. Ne. Že potekajo iniciative zbiranja podpisov, čeprav še v bistvu lahko zakon prestane še državni svet, ne. Kaj ti po sprejemu v parlamentu sledi še možni veto državnega sveta in kasneje so šele odprte možnosti za naknadni zakonodajni referendum, ampak že pospešeno zbirajo podpise in se na nek način ekipirajo v smislu blokade. Jaz mislim, da bi morali spoštovati v tej državi dogovor. Če je prišlo do dogovora med vlado in 85% sindikatov javnega sektorja in tudi Zveza svobodnih sindikatov, ki ne predstavlja samo javni sektor, temveč tudi zasebni sektor, je povedala jasno in sprejela sklepe predsedstva, da ne bo sodelovala v referendumu. Potem bi mogla tudi tista peščica ljudi to spoštovati in ne metati pesek v kolesje oziroma palco v to dogovarjanje oziroma tudi v te rešitve. Ko smo ravno pri opoziciji, ta vam namreč očita, da se krize niste lotili na pravi način. Kako to komentirate? Preprosto. Mi smo seveda, mi se zavedamo, da je to zgolj prvi korak, prvi potreben korak pri reševanju krize. Najprej je potrebno zajeziti odhodke te države, da se sporoči in omejiti primanjkljaj, da se sporoči mednarodnim trgom, ki nam posojajo denar. Namreč mi še zmeraj imamo primanjkljaj 1 milijardo evrov na letni ravni, mi se zadolžujemo še vedno, torej in ta denar želimo dobiti kar se da poceni. In takšno sporočilo, da obvladujemo javne izdatke, da smo se nenazadnje tudi sposobni dogovoriti s socialnimi partnerji, je izredno dragoceno za finančne trge, kajti te nam potem ceneje in lažje tudi zagotovijo potrebna sredstva za servisiranje tega primanjkljaja. Tako da to je prvi korak. Seveda, temu sledi takoj drugi korak. Drugi korak je oživitev gospodarstva. Mi moramo z različnimi ukrepi, spodbujanjem javno-zasebnega partnerstva, začrpanjem evropskih sredstev, začeti investicijske projekte v tej državi, tudi obisk premijeja v Nemčiji je bil prav temu namenjen, zlasti temu logističnemu holdingu, ukrepitvi železniške infrastrukture, povezavi LTE za Luko Koper, nekomu partnerstvu, da pride v našo državo tudi več prometa za nemške trge. To so zelo pomembni projekti, ki lahko torej pomenijo nek new deal v Sloveniji. Trudimo se torej tudi v tem smeri. Kdor misli, da bomo mi zagnali investicije s proračunskim denarjem, ne, se moti. Lete, v preteklih 3 letih smo imeli enormni primanjkljaj za približno 700 milijonov evrov letno večjega kot danes. Pa kaj smo, a smo oživeli gospodarstvo, a smo zagnali investicije, nismo. Vidite, ni to rešitev. Rešitev so je zasebni sektor, partnerstva in evropska sredstva. Zakon o uravnoteženju javnih financ in seveda proračun. Kako boste uveljavili ta dva zakona? No, se pravim, o tem govorimo. To je zakon o uravnoteženju javnih financ, je zakon, ki klesti nekatere pravice in posledično odhodke za to, da lahko sprejmemo rebalans, ki ima zgolj 3-odstotni primanjkljaj. Ne? To je iz 6,4, kot je bil lansko leto, prepolovljen primanjkljaj. To je velik dosežek. Veste, še posebej zaradi tega, ker je tudi prejšnja vlada
že počistila s tistimi manj bolečimi odhodki na materialnih stroških, na nekaterih storitvah in tako naprej. Torej, ni bilo več veliko tega, ko pravimo radi, špeha, v katerega brez težav zarežemo. Ne. Mi smo morali začeti klesti tudi določene pravice, plače javnih uslužbencev, regres, letni dodatek upokojencev. Veste, ne mislim, da mi to delamo z veseljem, da smo pravzaprav tudi zadovoljni s tem. Mi enostavno vemo, da če čemo javne finance v tej državi stabilizirati, moramo tudi to narediti začasno, dokler splavamo iz seveda teh rdečih številk in pridemo do gospodarske rasti in uravnoteženega proračuna. Vsi ti ukrepi, ki jih sprejemate, so težki, seveda, rekli ste, omenili ste, da prizadenajo in posegajo v pravice ljudi, posegajo v njihov dohodkovni položaj in seveda povezano z kakovostjo življenja. Sedaj so na vrsti gospodarska rast, ukrepi za gospodarsko rast. Zanima me, kdaj menite, da bomo začeli bolje živeti? Ja, kar se da hitro. Kar se da prej, ko bomo seveda uspeli uveljaviti te rešitve in posledično, ko se bodo odrazile v praksi, pa tudi seveda zelo veliko odvisno od mednarodnega okolja. Jaz sem vesel, da je nekaj pozitivnih signalov iz naših najpomembnejših trgov, ne, še posebej nemškega. Tako da vse od tega je odvisno, kako bomo mi tudi vozili v tej naši državi. Predvsem pa je to odvisno od nas samih. Ali bomo znali omejiti torej te izdatke, ali bomo znali poiskati tudi modele za nove investicije, ki bodo temeljile na zasebnem kapitalu in evropskih sredstvih. Od tega je odvisno pospeševanje gospodarske aktivnosti in seveda ne nazadnje tudi nova, prepotrebna delovna mesta. Tako da jaz računam, da bomo imeli letošnje leto in verjetno še naslednje leto neko stanje konsolidacije oziroma sanacije teh nastalih razmer in po letu 2013 oziroma v letu 2014 in 2015 rast. Nekateri varčevalni ukrepi pa posegajo tudi v družinsko politiko. Ali pripravljate ukrepe, ki bodo povečali rodnost, torej nataliteto Slovencev in nekako ustavili staranje nacije? Da. Glejte, sanacija razmer v državi, torej, da prebrodimo krizo, da pridemo v ponovno rast, je zlata vredna tudi za nataliteto in družinsko politiko. Veste, če v državi zaveje optimizem, da smo preblodili najhujše, da nas čakajo boljši časi, je to stokrat več vredno, kot pa, ne vem, otroški dodatek ali darilo ob rojstvu otroka ali, ne vem, pomoč za veliko družino. Če ljudje začutijo, če mlade družine začutijo, da so in bodo službe, da bo na nek način tudi njihovim otrokom v tej državi zagotovljena perspektiva, to je ključno za nataliteto. Več optimizma. Ne, a veste, neka perspektivnost državi, to je po moje pomembno in zato zelo rad razlagam, da ne verjamem, tudi sam sem oče treh otrok, ne verjamem v to, da se katerakoli družina odločila za otroka zaradi tega, da bo dobila brezplačni vrtec ali zato, da bo dobila, ne vem, darilo ob rojstvu otroka 200 evrov. Za tega nima nihče otroka. Otrok ima zaradi tega, ker načrtuje družino in načrtuje jo lažje, bolj optimistično, če vidi, da se država pelje po pravi poti, po poti napredka razvoja. To se mi zdi ključno in vsi te ukrepi, ki jih delamo, tudi na področju družinske politike, so usmerjeni v to stabilizacijo razmer, kriznih razmer države. Poglejte, v kakej situaciji smo. Mi se, a veste, zadolžujemo in obremenjujemo prav te rodove, na prihodne rodove. Vse mi dva tega ne bomo vrnila, ker smo preveč v minusu, da bi lahko to naredili. To bodo vračali prihodni rodovi. In prav v luči odgovornosti do teh prihodnih rodov moramo te izdatke zabremzati. In moramo ustvariti neko konsolidirano stanje, neko sanacijo obstoječega stanja in perspektivnejšo torej vizijo v tej državi za naprej. Koliko brezposelnih imamo v Sloveniji? No, mi smo po zadnjih podatkih padli pod 110 tisoč, kar pomeni, da je to le nek pozitiven signal vizavi še mesecev nazaj, ko smo imeli tam okrog 116 tisoč brezposelnih. To je res, da je veliko tega tudi posledica sezonskega vpliva, namreč spomladi se začnejo določena sezonska dela in manj brezposelnih. Je tudi prilivov novih brezposelnih, zaradi tega, ker smo sred šolskega leta ni, ne. Vedno je v jeseni in udar brezposelnih, zaradi tega, ker pridejo ljudje iz šoli in tako naprej in
pridejo na trg dela kot prvi iskalci zaposlitve. Torej, to je nekoliko manj, kot smo načrtovali, kar je dobro. In jaz upam, da bomo te trende lahko ohranili. Zato imamo tudi celo kupico ukrepov aktivne politike zaposlovanja. Torej, jih nameravate prepoloviti? Joj, zelo vesel bi bil, če bomo na koncu mandata uspeli doseči ta cilj. Seveda, ta cilj je odvisen tudi od tega, kako hitro bomo iz krize in kako hitro bo iz krize tudi naši najpomembnejši trgovinski partnerji. Če vzameva pod drobnogled zavode za zaposlovanje, pravzaprav me zanima, zakaj ne prevzamejo dela študentskim servisom. Študentski servisi so tukaj posredniki, ki večinoma vzamejo visoke provizije za delo študentom. Jaz menim, da moramo dopolnjevati dejavnosti. Če se bojo vsi vsem ukvarjali, ni to najboljše. Jaz mislim, da so te agencije za posredovanje dela, študentski servisi, ki omogočajo delo študentom, dobrodošli na tem trgu dela za to, da seveda ponujajo kar se da raznoliko torej ponudbo storitev. To se mi zdi dobrodošlo. Seveda pa mora biti to ustrezno regulirano, da ne prihaja do zlorab. Tako pri študentskem delu, kot pri delu posredovanju pri agenciji, kot pasivnost zlasti na zavodih za zaposlovanje, so stvari, ki jih moramo preseči, odpraviti. Ne nazadnje nam je tudi v interesu, da se ne zlorablja študentsko delo kot nadomestek za redne oblike zaposlovanja. Zato je tudi eden izmed teh ukrepov bil usmerjen v tem, da smo dvignili koncesijsko dajatev za študentsko delo, smo ga torej nekoliko bolj obdavčili, kar pomeni, da bo za redne oblike zaposlovanja manj privlačno. Pa ste zadovoljni z delom zavodov? Ne, gotovo ne. Jaz sem seveda na začetku prve razgovore upravil prav z vodstvom zavoda, od njih pričakujem večjo aktivnost do brezposelnih oseb, zlasti na začetku. A veste, mi imamo ta problem, da ko se brezposelna oseba zglasi na zavodu kot iskalka zaposlitve, ga najprej seveda popišejo, najprej mu vzemejo neke podatke in tako naprej. Nihče se resno ne ukvarja z njim, razen to, da se ga evidentira. In potem minejo meseci, preden se nekdo začne resno z njim ukvarjati. Ta čas je absolutno predolg. To sem jim že pravzaprav zelo jasno povedal, da pričakujem, da se z brezposelnimi osebami, zlasti novo prijavljenimi, ki jih je sedaj manj, se sem prej povedal številke, pravzaprav se zmanjšuje število, ampak nekateri not stopajo, nekateri grejo ven, novih prihaja, in s temi novimi, zlasti če so prijemniki denarnega nadomestila, se je treba še kako ukvarjati, kajti te ljudje seveda na nek način so zaposljivi, hkrati državo veliko stanejo, a ni bolje dati ta denar, ki ga država njim namenja, zato da so doma za neko novo delovno mesto in da se ga čim prej porine v aktivnost oziroma v zaposlitev. Zato želimo to filozofijo pretočiti v glave teh svetovalcev zaposlitve na zavodih. To je seveda težaško in težavno delo, kajti s tem spreminjamo nek koncept, ki je bil doslej uveljavljen, vendar seveda na tem bomo vztrajali. Kaj pa delo na črno? Ja, seveda, delo na črno je odziv tudi razmer v tej državi. Delo na črno je seveda prepogosto in preobsežno pri nas. Tudi zaradi tega, ker imamo celo kupico rešitev, ki so zastarele in pretoge. Tudi cela delovnopravna zakonodaja. Veste, če delodajalec živi v nekih negotovih gospodarskih razmerah, se boji zaposliti, ker ve, da se je s tem obesil mlinski kamen okoli vratu in da ima potem probleme s tem zaposlenim. Zato na nek način se poslužuje tudi dela na črno, zaposlitve na črno, tudi marsikdo, veste, brezposelne osebe, da si nadgradijo svoj ekonomski položaj, naredijo kaj mimo, brez računa, na nelegalen način. Tudi moram reči, da je izjemno velika toleranca nas, potrošnikov, ko naročamo določene storitve, da to naredimo brez računa, seveda tudi brez kakršnekoli garancije za kakovost opravljenega dela in možnost uveljavljanja nekih reklamacij. To tudi sami sebi delamo v bistvu škoda. Veste, če vi na primer pokličete enega vodovodarja, da vam popravi ne vem, odtok ali neko pipo, ki pušča, in to on naredi in gre in maste ponoči ali pa čez dan poplavo, mislim, kako boste uveljavljali kakšno reklamacijo in škodo za nastalo stvar.
Tako da tu smo tudi potrošniki zelo tolerantni. Če bi bili potrošniki, recimo tako kot v nekaterih zlasti skandinavskih državah, zelo kritični in če bi smatrali, da nekdo, ki dela na črno, ki dela brez za to, da izstavi račun in plača davke, kot nekoga, ki vam krade iz žepa, ker dejansko vam, veste, tist, ki to počne brez računa, seveda ne plačuje nekih storitev in zato jih morajo tako plačevalci plačevati. Vse storitve, te, ne vem, šolstvo, zdravstvo, stanejo enako. Problem je, da je plačnikov manj in ker je plačnikov manj, mora tisti drugi potem več plačati. Ne? Pokojninska reforma, v čem bodo ključne razlike med vašo in bivšim ministrom, torej Svetlikovo pokojninsko reformo? Ja, pomembne razlike bodo. Mi želimo predvsem vezati pravico pokojnine in jo torej povezati z vplačanimi prispevki oziroma z upravljenim delom. Meni se manj zdi pomembno starostna meja, meni se zdi bolj pomembno, koliko človek dela in koliko let je plačeval prispevke. Zato je ideja o informativnih osebnih izračunih oziroma računih pokojninskih zelo pomembna. Ljudje bi morali imeti informacijo o tem, koliko vplačujejo. In iz te informacije se jasno vidi potem tudi, kaj lahko iz plačenega pričakujejo. Danes, a veste, mi dva ne veva, koliko smo vplačali pokojninsko blagajno in tudi ne moramo zvedeti. Torej še vedno zagovarjate ta osebni pokojninski račun. Gotovo, ker je to zelo pomembno. Prvič, motivira ljudi k plačevanju prispevkov. Danes, na primer, mladi, če bo se vprašala, recimo te, ki ne vem, končujejo šolo ali vstopajo na trg dela, noben od njih ne računa, da bo kakšno penzijo dobil, ker sploh in zato tudi ni motiviran, da bi karkoli plačeval in išče oblike dela, kjer se ne plačujejo prispevki. Ne. Naprimer, namesto, da se zaposli odpre SP ali karkoli in plačuje neko minimalno, najmanjšo, kar je možno, osnovo in potem vam preko izstavljenih faktur upravlja neko delo. Tako da želim povedati, da želimo z neko večjo povezanostjo med vplačanimi prispevki, informacijo o tem, koliko se zbira na računu in posledično izplačanimi pokojninami, to povezavo narediti močnejšo. In tudi očistili bomo bolj pokojninsko blagajno nekaterih odhodkov, ki nimajo nobene veze z vplačanimi prispevki. Naprimer, v Sloveniji je še vedno možno uveljavljati znižanje starostne meje za upokojitev, recimo zaradi študija. Lejte, jaz sem študiral, bil sem z absolventskim stažom vred 5 let, sem imel status, jaz bi lahko torej uveljavljal skrajšanje moje delovne aktivnosti, sicer z malo si kasneje, oziroma določeno obdobje. Ampak, ja, pa vojaški rok, pa otroci, ja, seveda, bi se nabrala, ja, ampak pogledajte, to mora nekdo plačati v končni fazi. To plačuje tisti, ne, in zato želimo seveda tu, in to smo želeli tudi s 169. členom že v tem zakonu, nekoliko očistiti pokojninsko blagajno stroškov, ki niso povezani s plačilom prispevkov. In to se mi zdi tudi fair. A veste, pokojninska blagajna in pokojninska prenova mora sloneti na temu, da vplačila aktivne populacije pokrivajo izplačila tistim, ki so v pokoju. Vse, kar je izplačil več, kar ni povezano s plačili, je deviacija in je problem pokojninske zakonodaje. Kakšni so odzivi na medgeneracijsko sodelovanje? Ta projekt v Sloveniji je kar na veliki preizkušnji. Ja, res. Sploh z novo socialno zakonodajo. Poglejte, nič koliko primerov v praksi sem zasledil v zadnjem času po uveljavitvi nove socialne zakonodaje, ki je stopila v veljavo v prejšnjem mandatu oziroma s 1.1. letos. Poglejte, imamo ogromno primerov, ko so stari starši zapustili premoženje otrokom. So brez premoženja oziroma delno brez premoženja in tudi po novem so ostali brez virov dohodka. Mlajše generacije, ki so dobile od njih, marsikaj, ne nazadnje tudi svoje življenje, šolanje, status in ne nazadnje tudi na koncu še nepremičnine, morajo poskrbeti tudi za starejše. Ta miselnost, da mora za starejše poskrbeti država, ne pa tisti, ki so pravzaprav zrasli od starejših, je nekorektna, nefer in je temelj medgeneracijskega sodelovanja. In to je v Sloveniji izjemno na preizkušnji. Ne, češ, ja, sej, na starost bo pa zame poskrbela država, ne bo. Morajo tisti poskrbeti, ki so ne nazadnje tudi rezultat starejših, to so pa mlajše generacije in to se mi zdi, da je zelo težko dopovedati v Sloveniji. Ste lokal patriot, Bizeljčan ali Sremičan? Jaz sem doma iz Brežic. Kot vino sem mislila. Poglejte, vsak vinorodni okoliš, ne, občina Brežice in tu celo Posavje je razdeljeno s Savo, na dva dela, kar se tiče vinorodnih okolišev in tega,
in vsake specifike so izredno dobre. Imamo močne in dobre cvičke, na, seveda mi pravimo krajinski strani oziroma dolenski. Imamo tudi vrhunska vina na štajerskem delu oziroma v bizeljsko-sremiškem vinorodnem okolišu, tako da kar se tega tiče, je vsaka specifika dobrodošla in težko bi rekel zdaj, da kaj boljšega na, enega na račun druga. Ne. Ampak se mi zdi, da je zelo pomembno reči, no, da je ta raznolikost pravzaprav nas bogati in krepi. Ja, res je, jaz sem v bistvu Posavec in Brežičan, trudim se tudi za projekte v teh dveh oziroma v tem delu Slovenije tudi širše gledano zelo podpiram in bom tudi vse naredil, da prije recimo do te tretje razvojne osi, ki nas pravzaprav povezuje širše z Dolensko, ne, kajti pomeni pomembno infrastrukturno nadgradnjo tako za Dolensko kot za Posavje in seveda gor Koroško in, in cel del, ta vzhodni del Slovenije. Seveda, sem pa velik zagovornik in ne nazadnje tudi pobudnik nekaterih ključnih razvojnih projektov, kot je na primer Fenix. Jaz sem vesel, da nam je v enem mesecu po nastopu te vlade uspelo sprejeti državni prostorski načrt za gospodarsko-logistično središče pri letališču Cerklje ob Krki. To je močen razvojni projekt, ki je izvedljiv in ponuja res potencial. Seveda, vse bomo naredili, da se dokončajo hidroelektrarne na spodnji Savi, tudi kar se nuklearke tiče in projektov povezanih z jedrsko, je tukaj kar nekaj razvojnih projektov, ki bi morali steči oziroma ki bi lahko stekli. Sam nekoliko več aktivnosti bi bilo treba na tem področju. Kakšno vino pridelate? Vem, da imate zidanico. Ali ja, jaz imam, zidanico in pravzaprav hram in vinograd na štajerski strani, to se pravi Plešivca mi pravimo gor, oziroma blizu, Sromelj, drugače ima, ne vem, naslov je Zgorna Pohanca. Ja, imam približno 1200 trt, to sami družinsko obdelujemo, pridelujemo vino, rdeče in belo, približno pol pol, modra frankinja, žametna črnina od rdečih sort in pa laški rizling, sauvignon in pa rumeni muškat od belih, pri čemer rumeni muškat v glavnem predelujem kot predikat, kot izbor, tako da sem nanj ga tudi zelo ponosen, je mislim, res en dosežek tega kletarjenja mojega, ker sam to delam res brez kakršne koli druge fizične in strokovne pomoči. Torej, to mi zelo velik pomeni. Res vinograd mi pomeni ogromno za sprostitev, tudi za fizično delo. Kajti to, kar počnemo mi v Ljubljani, ja, veste, rabi ventile, rabi neko sprostitev marsikdo, ne vem, teče, kolesari ali gre v fitness ali ne vem kaj drugega. Jaz pa se gor sprostim, ogromno zelene barve v naravi, prijetna lega, tudi prijetni sosedje in ob fizičnem delu tudi kak klepet in kozarc vina, to je ne vem, največji balzam zame. Ampak reka Krka, ne, povezani ste tudi z kajakom z Krko, ne? No, zelo rad hodim na športno-rekreacijski ta center Grič, k Štrbenkom dol za Krko in tam preživim tudi z družino, tudi otroci in žena radi grejo dol, tako da smo ob Krki veliko poletja, res, zdaj leto še nismo bili, ampak čeprav je bila Krka že tam pri 20 stopinjah dol pri nas, tako da so se že kar kopali, no, okrog 1. maja. Ja, tudi to. Tudi sodelujete to. Tudi v čistilni akciji, ne, pri da, reke da, Krke. Da, če je le čas. Če je le čas. Povejte mi, ba je, da ste za maškare najraje indijanec, je to res? Ne, mogoče, ki kdaj je bil, ja. Ne, zdaj pa nisem bil na tem, pa že dolg. Na maškarah pa nisem bil. Mogoče v mladosti, ja. V vašem zasebnem življenju se zelo malo ve. Ali je to namerno? Ne, lejte, jaz zelo rad govorim o mojem zasebnem življenju, ker je bogato in razveseljujoče. Jaz sem doma torej v Brežicah z ženo Slavico, ki moram reči, da je študentka. No. Imam študentko za ženo, sicer čist na konc zdaj. Hecam se, ona je bila namreč srednja medicinska sestra in zdaj dela to visoko šolo v Novem mestu, da bo postala diplomirana medicinska sestra, namreč ona je v intenzivni negi zaposlena v Brežicah in je morala zaradi seveda predpisov upraviti to šolo, ker še nima toliko do penziona, da bi torej
tolerirali to vrzel izobrazbe. Tako da, poleg tega imamo tri otroke, dva sinova, starejša in mlajšo Katjo. Starejši obiskuje šolski center v Krškem, to tehniško gimnazijo. Želi biti strojnik, no, videli. Torej, mlajša dva sta pa še v osnovni šoli Brežice. Sicer pa, no, tako bi rekel, ja. Sicer pa v zasebnem življenju, kot sem rekel, veliko časa posvetim vinogradu, rad sem dol z družino tudi na Krki, poleti zlasti. Imam krog prijateljev, s katerim enkrat na teden igramo mali nogomet, se rekreiramo, torej. Sem da tudi zelo družaben človek, no, rad imam kakšne takšne prijatelje in druženje in to. Je res, da štipendirate tudi mlado študentko, ki zdaj končuje študij? Da, kot sem že pred volitvami napovedal, sem obljubil, da bom kot poslanec štipendiral osebo, ki bo se pač prijavila. Nisem želel izbrati direktno nekoga, tako da sem preko Facebooka izbiral prijave. Prijave so prišle na moj račun. Štipendirali smo takšne, ki so pravzaprav prejemniki državne štipendije, kar pomeni, da jim dohodkovni status ne omogoča, da bi brezskrbno torej študirali. Zato sem seveda izbral potem izžrebo, oziroma te, ki so se prijavile same študentke, torej so se same izžrebale oziroma izžrebale tisto prejemnico štipendije, ki jo zdaj prijema od mene, ne glede na to, da nisem več poslanec, da sem minister. In to bom počel toliko časa, kot sem obljubil. Kot elektrotehniku vam moram postaviti vprašanje. Še poznate Ohmov zakon? Ja, seveda. Seveda ga poznam. Upor je napetost deljena s tokom. Torej, ja, lejte, zanimivo vprašanje. Vem, intenco vprašanje, kako sem se znašel tu, ne? Kako sem se znašel v politiki. Preprosto, pogledajte, jaz sem študiral elektrotehniko v Ljubljani in potem sem se zaposlil v tovarni Litostroj. Delal sem tam kot pravzaprav v inštitutu, kjer smo razvijali določene stvari prav za Litostroj. Potem je Litostroj šel pod breg tam v času osamosvojitve in sem se prezaposlil na inštitutu Jožef Štefan in sem delal en projekt za Videm Krško, avtomatizacijo kuhanja celuloze. Tam sem opravil tudi magistersko nalogo iz elektrotehnike. In potem sem iskal službo. Veste, tam po osamosvojitvi ni bilo lahko najti službo mlademu inženirju in sem potem našel zaposlitev kot inšpektor za delo v Krškem. To je bilo leta 95. In potem sem se začel s politiko baviti. No. In leta 98 sem bil izvoljen v občinski svet, sem postal tudi podžupan občine Brežice. Vedno me je zanimalo dogajanje v okolju, kjer živim. Želel sem sokreirati to okolje. Zato sem se vključil v politiko in potem te to vsrka. In potem sem leta 2000, ker sem bil inšpektor za delo, sem poznal seveda to delovno pravno zakonodajo, zakonodajo z področja varnosti in zdravja pri delu. Sem se tudi vključil v strokovni svet stranke SDS na tem področju, na področju dela, družine in socialnih zadev. Sem bil tudi državni sekretar v času Bajukove vlade, ko je bil minister Miha Brejc. Sem bil jaz državni sekretar za področje zaposlovanja. Tistih pol leta. Potem sem bil leta 2000 izvoljen za poslanca državnega zbora in sem bil leta 2002 izvoljen za župana občine Brežice. In sem bil leta 2004 ponovno izvoljen za poslanca in potem za ministra za gospodarstvo, kar sem bil 4 leta in potem 8 spet izvoljen za poslanca in zdaj leta 2011 zopet izvoljen za poslanca in za ministra za delo. Nikakor do elektrotehnike, a ne? Lejte, za nazaj bi bilo pravzaprav zdaj skoraj nemogoče priti v stroko, veste, tle le 17 let, kar me ni noter, tle je šla zadeva naprej. Tudi nisem mogel seveda kot politik slediti temu, tudi če bi hotel. Tako da, veste, tisti, ko govorijo, ne, češ politiki gor dol, ne, veste, mi enkrat, ko zabredemo tako globoko noter, ne, nam je tista prvotna stroka praktično sekundarna postane. Ja, in ne moremo priti nazaj več. No, nemogoče, lejte, kak ne jaz zdaj pridem nazaj v veliko dela vas še čaka inženir, tukaj. Kot inženir recimo, ali pa magister avtomatike industrijskih procesov po 17 letih. Ne, to je misija nemogoče. Gospod minister, hvala za tale pogovor, ki smo ga imela. Vam.
Drage gledalke, dragi gledalci, to bi bilo zaenkrat vse v oddaji Pogovor in pika. Vidimo se zopet naslednji ponedeljek in ostanite še naprej z nami. Lahko noč.